varnosti in zagotovili normalno življenje vsem nam, ki danes tukaj sedimo in tudi našim otrokom. Hvala lepa še enkrat, za mano so dva eminentna govorca, tako da ne bom predolg. Še enkrat prijazno dobrodošli in zahvala seveda združenju, da ohranjate vrednote, da konec konca tudi pridejo v Velenje in tukaj seveda z različnimi aktivnostmi obujamo spomine in predvsem upozarjamo na to, kaj se je nekoč dogajalo. Veliko, veliko zadovoljstva tekom današnjega večera vam želim seveda prijazno dobrodošli še enkrat vsi spoštovani gosti. Srečno. Hvala županu Petru Demolu za nekaj pozdravnih besed k mikrofonu vabim predsednico Zveze Združenj borcev za vrednote NOB Velenje in podpredsednico predsedstva Zveze Združenj borcev za vrednote NOB Slovenije Andreja Katič. Hvala, spoštovane tovarišice in tovariši, gospe in gospodje, prijateljice in prijatelji, spoštovani cenjeni minister, župan, častna občana, podžupani, predstavniki drugih občin, tovariš Emilijan, hvala Preporčakom, predvsem pa tudi en lep pozdrav v imenu predsednika Marjana Križmana, spravi predsednika Zveze borcev za vrednote NOB Slovenije. Naj se na tem mestu na kratko. Najprej zahvalim vsem, ki ste danes prišli, predvsem pa vsem, ki boste danes in do prihodnjih dneh organizirali različne slovesnosti zato, da se spomnimo legendarne 14. partizanske divizije. Ne zaradi tega, da bi obujali spomine na vojno. Čeprav, kot je povedal že župan pred mano, nažalost smo priča vojni v naši neposrednji bližini in vsak dan gledamo na ekrani žalostne zgodbe. Predvsem zaradi tega, da bi govorili in se vsi skupaj borili za mir. To mora biti tudi današnje sporočilo. Dolžni smo našim prednikom in prednicam, ki so dali največ, ne samo svoje mladosti, temveč tudi svoje življenja. Zato, da lahko danes govorimo slovensko, zato, da negujemo svojo kulturo in da lahko uživamo v naših življenjih. Predvsem pa moramo, tudi za naše potomce, za naše otroke, graditi na mirnem sožitju, na spoštovanju in vsak dan, vsak po svojih najboljših močeh narediti vse, da ohranimo mir. Mir ni samo umeven, to žal vidimo danes, zaradi tega je potrebno spoštovanje, tovarištvo, zaradi tega moramo pomagati sočloveku v težavah. To so tiste vrednote, na katerih je slonel partizanski narodno-osvobodilni boj in to so tiste vrednote, ki jih moramo tudi danes gojiti zato, da lahko zremo v neko svetlo prihodnost. Verjamem, da jo bomo vsi skupaj znali tudi soustvarjati. Hvala vam, hvala vsem, ki ste prišli in hvala vsem, ki ste na nek način ustvarili današnjo proslavo. Srečno! Najlepša hvala, gospa Andreja Katič. Zdaj pa na oder vabim današnjega slavnostnega govornika na današnji obeležitvi 80-letnice prihoda legendarne 14. divizije na območje Šaleške doline. Doktorja Aleksandra Jevška, ministra za kohezijo in regionalni razvoj Vlade Republike Slovenije. Da si doma v Murski Soboti na Kajuhovi ulici.
pohvalil. Čast mi je, da smo doma na Kajuku v ulici. In veste, ta naša ulica je resnično nekaj posebnega. Tovariška, prijatelji smo, zavezniki in smo si najboljši sosedje. Kdo ve, kakšna slučajnost je, da je to prav Kajukova ulica? Torej, veliko čast mi je, da vas lahko nagovorim na današnji proslavi ob 80-letnici prihoda 14. divizije na območje Šaleške doline. 14. divizija, ena najmočnejših enot Narodno-osvobodilne vojske Slovenije, je 6. januarja 1944, ko je krenila iz Bele krajine, začela svoj legendarni vojaški pohod. Imela je dva glavna cilja. Združiti Slovenke in Slovence v narodno-osvobodilnem boju in osvoboditi domovino sovražnika, ki je želel izbrisati slovenstvo z obličja zemlje. Aprila 1941 se je slovenski narod znašel pred eno najhujših preizkušenj. Slovenija je bila razdeljena med tri okupatorje. Njihovi načrti so bili za slovenski narod uničujoči. Slovenci bi znotraj napovedanega nemškega rajha med vsemi zatiranimi narodi v Evropi izginili v najkrajšem času med prvimi, v 4-5 letih. Razmere so bile še posebej slabe tu, na Štajerskem. S prihodom okupatorjev se je takoj začel nacistični teror. Vse zavedne domačine so izgnali. Poskrbeli so za onemčenje zunanjega videza krajev, gradili so nemške šole, vrtce in knjižnice. Ustanovili so Nemško Štajersko domovinsko zvezo, ki je imela tudi oborožene oddelke. Razpustili so slovenska politična, kulturna in gospodarska društva, prepovedali in sežigali so slovenske knjige. Brezkompromisno so obračunali z vsemi, ki so se uprli načrtni germanizaciji Slovencev. Svobodoljubni ljudje tistega časa so bili zaradi ljubezni do svojega naroda in domovine ter upora kruto kaznovani, usmrčeni, prisilno izseljeni ali odgnani v okupatorjeve zapore in taborišča. A partizanski voditelji, partizanski borci in borke so verjeli v zmago nad okupatorjem. Zato je konec leta 1943 glavni štab slovenske vojske odločil, da na ozemlje okupirane Štajerske v začetku leta 1944 pošlje udarno 14. divizijo. To je bila prva zavezniška operativna enota, ki je prodrla na ozemlje nemškega rajha. 6. januarja 1944 se je začel eden najtežjih pohodov v zgodovini narodno-osvobodilnega boja. 300 km in skoraj 2 meseca dolg pohod 14. divizije je junaška dejanja njenih bork in borcev, ki so se borili za mnogo številčnejšo in bolje oboroženo nemško vojsko, so terjali veliko žrtev. Med pohodom je umrlo ali bilo pogrešanih tretjina bork in borcev, prav toliko je bilo ranjenih. Toda še tako številna in mnogo bolje opremljena nemška vojska je ni mogla uničiti. 25. februarja 1944 je nemška vojska uradno končala ofenzivo, 14. divizija pa se je hitro pomogla in marca 1944 znova začela izvajati akcije. Spoštovane in spoštovani. Tudi zaradi bork in borcev 14. divizije, zaradi narodno-osvobodilnega partizanskega boja med drugo svetovno vojno, danes Slovenci živimo v svoji državi, ki smo jo izborili leta 1991. In živimo v miru, v samostojni, demokratični in relativno bogati državi. Vendar mir ni samoumeven.
To nam znova dokazuje ta vojna v Ukrajini in morija na Bližnjem vzhodu. Za mir si moramo prizadevati vsi. Napetosti v mednarodni politiki, vojni na evropskih tleh in na njenih mejah, nepredvidljive razmere v gospodarstvu, vse večja neenakost, koncentracija moči in bogatstva v rokah peščice, vse navedeno zaostruje družbeni konflikt, ruši zaupanje in predstavlja plodna tla za razvoj populizma, temelječega na nerealnih obljubah in sovraštvu. Današnji Evropi niso tuji mržnja do tujcev, težnja po totalitarnem delovanju in slabitvi demokracije. V množici novih medijev je vse več nepreverjenih in neresničnih informacij, posploševanj in obtoževanj, nestrpnih izjav in sovražnega govora. Zgodovina nas uči, da se nasilje ali vojna ne začne kar čez noč. Spodbujanjem sporov, sovraštva in netenjem strasti najslabše vrste se med ljudi vnese razdor. Na nas je, da gradimo socialno in pravično družbo, da poskrbimo za šibkejše in ranljive, da spoštujemo dostojanstvo vsakogar. Na nas je, da se postavimo za vrednote, kot je svoboda, tovarištvo, solidarnost, za mir in ljubezen do domovine. Za te vrednote so se borili tudi slovenski partizani in partizanke. Zato je njihov boj vrednota. Zato si ti junaki zaslužijo, da vedno znova na glas povemo, odločitev za narodno-osvobodilni partizanski boj v drugi svetovni vojni je bila edina prava in domoljubna odločitev. Spoštovane in spoštovani, veseli me, da spomin na legendarni pohod 14. divizije še vedno živi. Da imamo dogodke, kot je tudi današnji. Da se vsako leto ob njeni 300-kilometrski poti od Suhorja preko Sedljarjeva, Paškega Kozjaka, Graške gore, Osreške peči, Žlebnika do Savinjske doline zbirajo ljudje, ki se zavedajo pomena upora proti okupatorju ter ohranjajo spomin na izjemen pogum ter boj bork in borcev 14. divizije. Pesnik in narodni heroj Karl Destovnik Kajuh, vodja kulturniške skupine 14. divizije, s svojim življenjem in smrtjo pooseblja ta boj. Jutri bo minilo 80 let od njegove prerane smrti. Prav je, da se spomnimo nanj in na vse ljudi, ki so za svobodo in obstoj slovenskega naroda dali svoje življenje. Slava jim! Dovolite mi, kot sem začel, da je tudi končan z besedami Kajuha. Proč vrzimo trudne misli? Ni je smrti brez življenja, ni svobode brez trpljenja. Vse prešlo bo, tako kalna reka, proč jo vržeš, če pretesna je obleka. Ampak človek, novi človek stal bo iz človeka. Hvala. Praporščaki zapuščajo dvorano.
6. januar 1944. Iz Tuhorja pri Metliki na svojo 300 km dolgo legendarno pot na Štajersko odide 14. udarna divizija, ki jo sestavljajo Tomšičeva, Šercereva in Bračičeva brigada. Divizija šteje 1112 borke in borcev in je dobro oborožena. Dva protitankovska 45 mm topova, 9 težkih 82 mm minometov, 18 lahkih 45 mm minometov in za vsakega od teh 120 granat. 12 protitankovskih pušk, 12 težkih strojnic s po 5000 naboji, 35 lahkih strojnic s po 8000 naboji, 180 brzostrelk s po 500 naboji in 900 pušk s po 150 naboji, 126 tovornih konjev in mul in 6 jahalnih konj. Divizija ima radijsko postajo, v vsaki brigadi je sanitetna skupina, ki jo vodi zdravnik, v štabu divizije je kirurška ekipa. 6. februar 1944. V noči 6. na 7. februar 14. divizija pri Sedlarjevem prečka reko Sotlo in po mesecu dni in 130 km prehojene poti spet stopi na slovenska tla. Zdaj šteje še 1025 bork in borcev, saj jih je 7 padlo v bojih med pohodom. Ranjenih, izčrpanih in bolnih, ki so ostali na hrvaških tleh, pa je bilo še 80. To je prva velika odporniška enota v osrčju Nemškega rajha. 8. februar. Začne močno snežiti. Temperature se spustijo do minus 25 stopinj. Takšno vreme divizijo od tle spremlja večino pohoda. 9. februar. Divizija zasede položaje na Bohorju, zvečer od tam napade rudnik Semovo in se po noči vrne na Bohor. Po celodnevnih borbah z Nemci in po 25-kilometrskem nočnem maršu v visokem snegu po preboju obroča se 11. februarja zjutraj namesti v hribih nad Zidani mostom. 13. februar. Sovražnik je številčno dvakrat močnejši in diviziji prepreči nadaljevanje poti proti Zasavskemu hribovju. Zato se divizija usmeri proti Pohorju. Doseže vznožje Goniške gore 14. februarja ob 6. uri zjutraj. Po noči prečka cesto Celje-Maribor in se prebije na Lindek, ki ga bo zavzeti v ves dan srdito brani. Razmerje moči je 968 partizanov proti 2853 Nemcem. 15. februar. Divizija se prebija iz obroča in na 16. februarja doseže Paški Kozjak. 17. februar. V noči na 18. februar se po spustu z Paškega Kozjaka na Pohorje pri Spodnjem Doliču prebijajo 2. in 3. bataljon Šercereve brigade, 3. bataljon Tomšičeve brigade in 1. bataljon Bračičeve brigade. Glavnini preboj divizije z ranjenci ne uspe. Umakne se nazaj na Paški Kozjak. Najhujše borbe doslej in prve velike izgube na pohodu. Zdaj je razmerje sil že 5-1 v korist Nemcev. Borci so skoraj brez streliva. Novi cilji so Mozirske planine. 20. februar. Po nekaj urnem nočnem pohodu glavnina divizije zjutraj pri naselju Paka prečka cesto Mislinja-Velenje, se za krajši čas potem ostavi v Škalskih Cirkovcah, en dan počiva v vasi Prešivec, še pred odhodom iz Plešivca pri kmetih pusti najtežje ranjence. 21. februar. Po neuspelem preboju v Velunskem grabnu se divizija omakne na Graško goro, kjer se po hudih bojih obrani nemških napadov. Ima vsaj 10 mrtvih in 30 ranjenih. Partizanske enote se zvečer vrnejo na Plešivec. 22. februar.
Ob polnoči se divizija vrne v Velunski graben in pri vasi Ravne po srditih spopadih prebije nemški obroč. Ima okoli 30 mrtvih in še več ranjenih bork in borcev. Pozno popoldne enote prispejo do vasi Zavodnje. Pri žlebniku pade pesnik Kajuh. Zjutraj se divizija na poti proti Belim vodam in Mozirskim planinam. 23., 24. in 25. februar. V teh dneh Nemci sledijo diviziji, ki se je razdelila v tri skupine. Vsaka skupina zase se preko Savinjske doline z velikimi izgubami prebije na Koroško. Nemška ofenziva je končana. Po partizanskih virih ima 14. divizija dne 26. februarja 1944 še 440 zaboj sposobnih partizanov, ranjencev in bolnih v bolnišnicah in na terenu je 198 bork in borcev, v drugih enotah je 27 bork in borcev, mrtvih, ujetih in pogrešanih je 360 bork in borcev. To je le kratek opis dela pohoda legendarne 14. divizije na Štajersko. To so suhoparne dejstva. To so brezčutne številke, ki v neskončnem trpljenju in junaštvu bork in borcev ne govorijo. A kot je pesnik nekoč dejal, mi nismo le številke, smo ljudje. Da. Za temi številkami so usode mater, očetov, sinov, vnukov, bratov, sestra, hčera. 1125 junakov, 1125 usod, žalostnih, trpkih, junaških. Med člani kulturniške skupine 14. divizije sta bili tudi plesalka Brina in recitatorka Vera Hreščak. Obe sta bili na smrt izmučeni in pomrzlih nog. Zato so jo soborci v zadnjih dneh pohoda pustili na varni kurirski postaji v Mozirskih planinah, da si opomoreta. Tam je Vera le nekaj dni po končanju ofenzivi, ko so bili spomini na prehojeno pot še pekoče živi, na 13 listih zapisala to, kar se skriva za suhoparnimi dejstvi in številkami. Naša skupina se je posedla tako, da smo bili blizu skupaj. Nekateri ob drevesa, ki naj nudijo zaklon, drugi spet kar na planem. Janez sedi med večjo gručo. Kadi. Danes je nekako dobre volje, čeprav ga lahko tam uči. Včeraj je ostal brez večerje, ker je zaspal in ga nismo mogli zbuditi. Ko se je napol spodil, nas je grobo nagrulil, češ naj mu damo mir, ker ne bo večerjal. Zjutraj pa nam je seveda očital, da ga nismo poklicali. Zdaj kadi. Spet je od nekod pričaral par čikov in si zvil cigareto. Pogledam ga s tistim poželenjem, ki je v času pomankanja cigaret namenjeno vsaki stvari, ki spominja na tobak. Prikima mi prijazno v znak,
da ne bo pozabil name in mi pusti očik. Sem se usedi, mi pravi. Grem do njega in napravim par cugov. V tem bade mina čisto blizu. Že nekaj časa ustrajno obstreljujejo kraj, kjer sedimo. Preveč nas je na kupu, če pade mina med vas, koliko nepotrebnih žrtv bo, pravi. Pa bolj tako iz navade, ker se vedno pravi, da je postajanje v gručah, posebno kadar padajo mine, zelo nevarno. On pa se je samo zasmeje in me znova povabi naj sedem k njemu. Jaz le ponovim svarilo in se vrnem na svoj dobri sedež. Mine padajo. Zdaj želimo, da se je treba skloniti in past na obraz. Najprej začuješ pok, kot da bi ustrelili iz topiča, na to žvižganje v zraku in končno eksplozijo. Najbolje je, da se vržeš na tla že takoj po poku. Jaz se običajno samo sklonim v neki lahkomišljeni veri, da mene pač ne bo zadelo. Bum. Že spet. Sklonim se z glavo naprej in čakam. Naenkrat silen tresk čisto blizu. Čutim močan pritisk na hrbet, tako da se stisnem čisto v koleno. Čez par sekund dvignem glavo. Okrog mene ljudje begajo, tam leži sanitetna mula ranjena. V zraku je polno dima, po tleh ležijo okleščene smrekove veje. Vsi so se že dvignili iz svojih mest in bežijo više gor. Ozrem se tja, kjer je prej sedel Janez. Zdaj leži skrčen na tleh in se ne gane. Skočim k njemu in ga pokličem. Molči. Obraz je negiben, iz levega senca pa mu v dveh curkih počasi teče temna kri. Pristopil je doktor in seveda mu je bilo v hipu jasno. Toda ker je videl, kako vprašujočega gledam, se mu zdi potrebno, da mi ne pove kar takoj resnice. Pokliče kirurga in mu nekaj zašepeta. In takrat sem nehala biti otrok, ki verjame, da zmore mati spreminjati gotova dejstva. Zdaj se čisto jasno zavedam, da sama čisto točno vem, brez vsakega zdravniškega mnenja, da je človek, ki se mu je kri ulila iz ušes, mrtev. In takrat zajokam in se ozrem po ostalih. Tam zgoraj sta Kajuh in Brina in me kličeta, napravim par korakov proti njima. Janez, pravim. Kajuh pa me ponovno pokliče in me svari, naj ne ostajam na tem mestu. Počasi grem k njima. Brina je vsaj sebe in sploh ne upa do Janeza, kakor da bi s tem mogla spremeniti resnico. Spet se vrnem k Janezu, pri njem je oka krv. Tam ob bližnji smreki stoji Špik. Grem k njemu in upravim, da bi morda vse lahko pokopali Janeza. Gleda me, pa vendar mu je pogled uprt nekam preko mene. Oči ima vlažne. Odgovarja mi nekaj, pa ne vem pravzaprav kaj. Stopiva k truplu. Kako kruto enostavno je življenje. V tem kratkem času mu je nekdo že slezil čevlje in slekel jopič. Neprijeten občutek imam, da ga zebe, ko leži takole na snegu. V tem se približa partizan in mu hoče sveče hlače. Ne! Teh mu pa ne boste slekli, skoraj zrojiva oba naenkrat. Špik vzame v roke njegovo kapo in mu jo položi na prsi. Naj ostane njemu. Vzamem kapo in mu jo rahlo položim na glavo.
Gremo po strmem bregu navzdol preko potoka in takoj v sosednji breg. Strm tako, da si grizemo kolena, ko se vzpenjamo po blatni strugi hodurnika. Po taki strmini še nismo hodili. Nemci nas obstreljujejo svojih položajev s tako silo, da tako divje peklensko pokanje ne preneha niti za sekundo. Vzpenjam se in čudno, ne čutim niti srca, ki mi dela običajno take preglavice. Na hrbtnik je postal beresno lahek. Pravzaprav niti ne vem, kam je treba priti, pa grem enostavno za ostalimi. Skoraj sem že dosegla vrh, tisti pred menoj so zavili v desno. Brino vidim levo pred seboj, kako stoji pri nekem drevesu. Krenem proti njej. Nizko sklonjena se poženem do prvega debla in postanem za hip, pa spet dalje. Okrog ušes mi žvižgajo krogle. Čisto mirna so mi, pripravljena na vse. Če pridem preko, pridem, si mislim. Sicer pa se itak nič ne da napraviti. Sneg pod nogami je poln krvavih lis. Pogledam nekaj metrov pred se in hitro odvrnem pogled. Tam leži nekdo z razmesarjenim obrazom. Moram mimo njega. Jasno se zavedam, da me zdaj pogled ni niti zdaleka pretresel tako, kot bi me, če ne bi bilo zdaj vse v meni usmerjeno v to, da dosežem vrh grebena in pridem tja, kamor ne morejo za menoj krogle. Še par skokov od drevesa do drevesa malo oddiham. Začudenje, da me še vedno ni nič zadelo, še par korakov in že sem izven nevarnosti. Mira stoji ob poti. Zvem, da je špik ranjen v nogo. Zanima me, če je kdo šel pon. Mira mi zagotovi, da je ona uredila. Grem naprej. Malo pred menoj je Brina. Spet strmo navzdol in zopet v nov breg. Streljanje se še vedno nadaljuje, mi pa smo že v zatišju. Komisar Rudi je ranjen v stegno, komisar Aki je ranjen v trebuh. Hotel se je ustreliti, pa so ga rešili. Barle iz štatne patrole je padel, in še ta, in še on je padel. Mnogo jih je ranjenih. Preganja me predstava, da leži špik za ranjeno nogo tam v tistem usodnem bregu in da mu nihče ne pomaga. Spomnim se njegove včerajšnje napovedi, da bomo tako kot Janez zdaj šli drug za drugim vsi. In kar nekam tesno mi je. Vsakogar sprašujem, če je kaj ve o njem. Nihče nič. Z Brino in kajuhom ugibamo. Nihče noče izraziti bojazni, čeprav je že trdna smutnja v nas. Prišli smo do prvih hiš. Dobili smo nekaj kruha, mesa, se smo že pošteno lačni. Pa že sporočajo, da so opazili Nemce na bližnjem grebenu. Najbolje je, da gremo hitro naprej. Pred seboj imamo še veliko cesto, potem šele bomo lahko rekli, da smo se srečno prebili. Krl pripoveduje, da imamo na vratu 15-20 tisoč Nemcev. Da jih je bilo v zasedi tu, kjer smo se pravkar predokli okrog 5 tisoč, tako da smo lahko zadovoljni z izidom. Krenemo dalje. V zraku je čut avione. Hitro naprej do gozda, da nas ne zasačil na čistem. Toda grmenje je tolikšno, da se takoj odločimo, da so Angleži. So res. Vsaj kakih 300 jih mora biti, no. Nemcem pač ne more biti prijetno pri duši, ko jih poslušajo. Spodaj sedi na muli Aki. Ves bled je in izmučen. Trpko se mi nasmehne in mi pokaže, kje je ranjen. Par vprašanj. Nekaj toplih besed in krenem dalje, ker vem, da mu je muka.
Stisnili smo se v majhno kuhinjo v prvem nadstropju hiše, kjer se je naselila stalna patrola. Umijemo si površno roke, kajuh je nekaj uredil glede hrane in legel na posteljo. Brina leži poleg njega. Oba sta že zaspala, mi se še nekaj pogovarjamo. Kar nekdo pogleda skozi okno. Obrvi se mu namrščijo, še gleda pozorno, kar vzklikne. Nemci! Nemci v belih plaščih! Gleda, nekdo že stoji tu pred oknom. Ozvona. Nemci so obkolili hišo, orožje. Speči se še so se zbudili in vsak mrzlično išče svoje orožje. Bombe, kdo ima bombo? Jaz poiščem svojo bombo, je v dam tovarišu. Streljanje se je že začelo. Brina sedi na posteli poleg mene, sprašujeva se, kaj naj napravila. Kajuha že ni več na posteli. Streljanje se nadaljuje. Omet pada s tem, v štedilniku je ugasnil ogenj. Brine ni več na posteli poleg mene. Komandir Ivan, Šercer in še nekdo ter jaz smo ostali v kuhinji. Tovariši streljajo in vzklikajo: "Hurra, Juriš, fantje, držte se, pomoč gre!" Tudi pritličijo streljanje. Fanti kličejo drug drugega in si dajejo na svete. Nekdo zahteva municijo za italijansko puško. Šercer si je prestrelil prste, ko je popravljal brzo streljko, pa spet strelja. Ivan je nameril na Nemce in sprožil. Zadev si ga. Čakaj, še se gibljem, še eno mu pošljem. Dobar je. V kuhinjo je prišel Krn in odstrelil pred se z revolverjem. Fantje veselo kričijo in z ostremi opaskami spremljajo streljanje. Jaz sedim na posteli. Obula sem čevlje in primaknila bliže na hrbtnik, za vsak slučaj, če bi morali iz hiše. Pa ne bo treba. Nemci se že umikajo. Fantje jo vderejo za njimi. Prišla je tudi pomoč iz štaba. Ostala sem v kuhini sama. Vračajo se Jože, Krn. Janez vstopi in vpraša: "Kje pa je kajuh?" "Ne vemo." Zbudil se je, pograbil brzo streljko in letel po stopnicah. Janez izvede začeto vprašanje. Kajuh je padel. Hotel je zbežati s koče, pa ga je pogodil. Med vrati stoji Brina. Oči razprte, glavo rahlo nagnjeno. "Kaj pa je?" sprašuje. "Nekaj se je zgodilo." "Veri se, je nekaj zgodilo." Glas je nenavaden. "Ne, Brina, nič mi ni." Tone je prinesel večerjo, večerjamo pri sveči. Naenkrat praša Brina: "Kje pa je kajuh?" "Najbrž je šel v štab," pravi Janez. Jaz ne zdržim več. Čemu to? Kajuh je padel. Brina hoče k njemu, joče. Šele zdaj sem zajuhala tudi jaz. Saj nisem več normalna. Ko preščutek predmet se z njim sama sebi. Kajuh leži spodaj v kuhinji, pojdiva k njemu. Napotiva se v temi iz sobe preko veže in po stopnicah nož dol. In tam je ležal v kuhinji, na umazanem tlaku, z glavo proti dvoriščnim vratom. Roke ob telesu, glava rahlo obrnjena desno, levo lice krvavo. Obraz miren, nespremenjen. Se ne razumem, se ne čutim, se nisem več kot včasih. Odpeljat skušam Brino. Pogleda me z odsotnim pogledom, dvigne roko in kot da mi zaupa veliko in važno skrivnost, pravi: "Veš, jaz moram še ostati pri njem, veš, res." In spomnim se Ofelije v beli obleki z zelenim okitenem. Pojdiva, Brina. Gre z menoj kot brez volje. Prišli sva spet v kuhinjo, sedeva na posteljo. Okrog najo so naši. Vsak nekaj govori, prosim jih, naj molčijo. Zunaj so se spet oglasili streli.
nekam strah me je. Nemci so se v noči vrnili po mrtvece. Naše patrole jih zasledujejo. Ostali so mnenja, da lahko mirno spimo. Spraviva se zbrino spat. Ob 4 je pokret. Gotovo bo dolg. Na poti smo, tema kot v rogu, strma pot navzdol, drsi.
brina je pred menoj. Moj zaznavno premika. Spredaj nosijo orudja in paziti morajo. Res čudež, da ne padajo. Vsega tega se zavedava le ta, tam daleč nekje v zavesti. Niti za trenutek naj ne zapusti misel na našo razvito skupino, misel na naše uboge fante, na Janeza, tam pod smrekom, kajuha, na vrtu pred hišo. Kje je Špik? Zanje niti ne bova mogli povedati njegovem, kje je obležal. Nečesar njegovega ne bova mogli prinesti njegovim v spomin. In tudi Janezove stvari so ostale s Špikom. Dva kratka dneva pa so v njih utonile vse misli, sanje in načrti treh mladih ljudi. Treh mladih ljudi, ki bi čez 10 let gotovo vsak Slovenec vedel, kaj povedati v njih. Dva kratka dneva, ko so v njih izgubili tri resnične tovariše, edine v tej okolici. Kako bi ne jokale? Jok je vse, kar si mava zdaj povedati. Jok prehaja iz briginih oči v moje in iz mojih v njene. Sami smo. Nihče ne občuti teh smrti tako kot vidve. Zato ne želiva družbe nikogar. Zato nimava kaj povedati nikomu. Vse najne misli so pri njih. Vsa najna čustva žalujejo nad njihovimi trupli. Vsem, prav vsem, kar storiva, kar vidiva, so prisotni oni. Janez, Špik in Kajuh, da ne bi jokali. Naj obrigajo vsi ostali, naj mislijo, kar je drago. Mi dve veva, da smo izgubili tri tovariše, iskrene, resnične, ki si brez njih ne moreva več predstavljati življenje v diviziji. Ostali sva sami in ne veva, kaj naj bi še iskali tu, pri teh ljudeh, ki smo bili vizani na nje, le skupino z njimi, ki jih zdaj ni več. Zato smo si zdaj bližji kot kdajkoli, se zdaj oklepava tesno druga druge in smo odločeni, da se ne zapustiva, dokler se ne bova vrnili v prejšnje življenje, med prejšnje prijatelje in znance. Čutim, kako je padlo z mene vse, kar je bilo nepristnega, narejenega v meni. Tako polno resnične in globoke žalosti je v meni. Po vseh groznih doživetjih, po izgubah tovarišev in dragocenih naših talentov, po neprecenljivih naporih, sva končno prispeli v to mirno zatočišče, kjer naj se odpočijeva. Pozdraviva noge in se usposobiva za pot naprej, za pot proti Ljubljani. Menili sva se danes in rekla sem, vse se mi zdi, kot da bi bili dva revna vrabčka, ki se vsa preplašena stiskava drug k drugemu, ki sta ostala sama, brez svoje druščine. Ležali sva danes ves dan, brez vsakršne volje, preveč utrujeni, da bi se nama ljubilo vstati in početi karkoli. Pred nama se stalno vrstijo slike iz preživelih grozot, iz težkih nočnih maršov, iz tiste, iste nas preganjajo tudi v sanjah, vendar pa so vse te slike mešanice vseh vtisov. Ne moreva izpolniti zaporednega pregleda tega zadnjega in najtežjega meseca. Kar ne moreva verjeti, da sva res rešenje večnega živčnega pričakovanja ukazal za pokret tišine in stroge tišine na marših mrzličnega padanja na obraz v vrčanju min, divjih gon po strminah na vzgor, kot je okrog v 6 leti okrogle, tiste mrzlične napetosti v neposredni bližini položaja v pričakovanju poročil. Ne moreva verjeti, da zdaj lahko mirno spiva se zuti, da nama teden in še dlje ne bo treba nikamor, da ne bova omahovali v oski gaže do kolen segajočega snega. Ne penjajoč zadnje sile, samo da dohajava pete pred seboj, samo da ne izgine temna senca pred nama, ki pomeni zvezo, ki pomeni povezanost s tovariši, ki
pomeni vsaj relativno življenjsko varnost. In koliko napora te stane včasih, da dohajaš to temno senco pred seboj, ki se včasih čisto zlije skozno temo. Ali pa ti drugič uide daleč naprej, ker je tebi pač spodrsnilo, ali ker ti srce ni dalo za par sekund naprej. Nihče. Nihče, kdor tega ni sam izkusil, ne more razumeti.